Kakor je osnovno poslanstvo kristjana v tem, da nikoli ne zaspi. Danes smo v Šmarnicah poslušali o tem, da mnogi ljudje spijo. Ja, to duhovno spanje, ne telesno spanje. Duhovno spanje se pravi, da gre marsikaj mimo nas in tega niti ne opazimo. Preprosto vabilo, drage gledalke in gledalci, kdor išče, ta najde. Kristjan mora biti vedno v gibanju, mora vedno iskati, mora vedno vztrajati. In ta vztrajnost in ta polno življenje je tista, ki je povezana tudi z Božjo pomočjo. Kajti kdor ne išče, ta nima kaj najti. Kdor pa išče, pa lahko tudi računa na Božjo pomoč, na Božje spremstvo, kajti Bog vsakemu človeku, ki se trudi, ki išče, ki prosi, tudi pomaga in ga podpira. In ta živost in ta pogum je tisti temelj in osnova, ki gradi naše življenje. Tega vam želim.